meni je žal, da vlada izgublja enega strokovnjaka, ker gospod Štravs nedvomno je, in tudi mislim, da s tem ne bomo rešili osnovnega vprašanja, ki ga je pa on izjemno dobro ob tej nesrečni izjavi načel, in sicer vprašanje odnosa državnih uradnikov do starejših. Ta pa je kakšen? Mi že vrsto let opozarjamo, da odnos do starejših ni pravilen, da bi morala država, ki želi biti uspešna, mnogo bolj upoštevati znanja in izkušnje starejših, bi morala biti pa tudi mnogo bolj občutljiva do njihovih potreb in pričakovanj. In gospod Štravs je pač bi mogel tudi vedeti, kaj lahko reče v času, ko so starejši ljudje prestrašeni, ko se bojijo, a bodo imeli dovolj denarja za do konca meseca, ko ne vejo, koliko bo še podražitev, ko jih je dobesedno strah, kaj sedanja dogajanja v Sloveniji pomenijo za njihovo preživetje in kako bodo reševali svoje potrebe. Mene je zaskrbelo v njegovi izjavi ne toliko ta nesrečna Matilda, ampak to, kar je bilo rečenega od zadaj, ne, da misli visok državni funkcionar, da imajo pokojenci dovolj velike pokojnine. To je pa zaskrbljujoče, ker gre za zelo veliko skupino ljudi. Ne. Mi vemo, da več kot 200 tisoč ljudi ima manjše pokojnine od 400 evrov.